vidiš i da se pa počuje tamo bukama. Koliko se to zviša, a ti reći? Tam ja. Znači, ok, da pa pora. Da, prvo lijepo zdrav. Ja čez nekaj minut bomo začeli sejo izvršilnega odbora Nove Slovenije. To bo zelo mogoče zadnja sejo izvršilnega odbora pred našo programsko konferenco, ki je planirana, da bo 29. marca, se sem tudi v Ljubljani, tam v PTC-ju, v eni dvorani. In zelo veliko dela je bilo vloženega v tem, razno razni strokovni odbori, ki so pregledovali ne samo, kaj je, kakšna so bila stališča in kaj se je izvedlo v tem obdobju in pa naše ideje za naprej. Mislim, da to je zelo pomembno. Končno politična stranka, ki nima odgovore za težave in pa izzive določene svoje lastne družbe, nima kaj početi. Nova Slovenija v tem smislu smo zelo ponosni za stvari, ki se odvijajo. Vam bi rad samo to povedal, ne, da nameravam tudi malo poročati današnje podatke strani Statističnega urada Republike Slovenije, da je gospodarska rast v Sloveniji presegla 6,1 odstotka. To je silno pozitivna stvar. Dejstvo je, da v zgodovini samostojne Slovenije takšne gospodarske rasti še nismo imeli, tega še nismo doživeli. Seveda se nekoliko umirja, kar je popolnoma pričakovano. Vse napovedi doma in tudi izven naših meja govorijo v isti smeri in nakazujejo pač ne samo možnost, da se bo gospodarska aktivnost na celotno globalno na svetu nekoliko umirila, da se bo tudi umirila v Evropi in seveda tudi pri nas. Na to smo že bili pripravljeni, ker je UMAR je že v svoji jesenski napovedi to predvidelo in pa proračun je bil narejen na podlagi 4,6% gospodarske rasti. 19. marca bodo to strašne kar pregledali, da bodo tudi pač dali svoje zadnje ocene, kakšna situacija je. Tudi podatki, današnji podatki, kar se tiče izvoza, so še kar pozitivni, ne? In kar je govorilo 9% rasti na mesec na mesec, se pravi leto na leto. Mislim, to so še vedno pozitivne stvari. In pripravljamo pa se pač, da stvari ne bodo tako, bi rekel, izredno rožnate, kot so bile zdaj v letu 2007. Sicer pa še vedno pričakujemo, da bo ta močna aktivnost investicij, kar se tiče v neopredmetna sredstva, se še kako poznala. Klima v slovenskem gospodarstvu je še vedno pozitivna in daleč nad povprečjem, na katerega smo bili navajeni, ne glede na to, da se stvari pač tako odvijajo. Potem bom tudi nameravam poročati danes o pripravah na Svet Evrope, ki bo potekal zdaj ta teden, na katerih so pa, kot veste, vsako pomladansko srečanje predsednikov vseh držav članic, vključujejo tudi finančne ministre, ravno na pomladanskem srečanju. Takrat bomo imeli tudi razpravo zdaj četrtek ali pa petek v Bruslju, razpravo o finančni stabilnosti celotnega sistema, predvsem pa vpliv na Evropo. Pričakujemo pa tudi, da bomo dobili določene smernice in navodila strani predsednikov, da bodo finančni ministri v neformalnem srečanju, ki bo v Ljubljani 4. in 5. aprila, lahko marsikaj bolj konkretnega tudi odločili, kar se tiče izvajanja določenih programov, ki so že itak v teku v evropskem področju. Če se pa vračam torej na stranko, mi smo pač priprave potekajo. Dobro veste, da smo zelo aktivni na terenu. Jaz sem v soboto bil na vzhodnem delu naše države, v Ormožu, v 8. volilni enoti. Stvari so zelo pozitivno se odvijajo in dobro vzdušje za nadaljno delo. To pa je ključna stvar. Ne? Če smo sami prepričani, potem lahko tudi marsikoga pripričamo naprej. Sicer sem vam pa na razpolago.